Sklicujem na mnenje teorije in avtoritete, kot je zapisal Zobec. Utajočo trditveno podlago nadomešča z dokaznim gradivom. V tem postopku je nesporno, da je potrebno uporabiti normo evropskega prava, ki pa ne daje enoznačnega odgovora, koliko upoštevamo ta diametralno nasprotna stališča tožeče in toženih stran. Ob izvedbi pravila Jura Nonovitkurja bi pričakovali od tožeče stranke, da navede vsaj svoje dejanske in pravne argumente in tako poskuša sodišču pokazati, zakaj naj bi vzročna zveza obstajala. Pri postovanju v dobi 10 let, ko to zatrjuje tožeča stranka, ne zadostuje goda posest, vendar mora imeti kvalitete dobrovernosti in zakonitosti. Zahtevek na plačilo odškodnine v celoti neutemeljen in predlaga sodišču, da ga zavrne.